Na društvu Sožitje Bela krajina vsako leto obeležimo dan Downovega sindroma, ki je 21. marca. Včasih organiziramo dobrodelne koncerte, letos smo se pa odločili za dan odprtih vrat. To je namenjen vsem osebam z motnjami v duševnem razvoju, posebej pa še osebam z Downovim sindromom. Na današnjem odprtih vratih bomo pripravili smo razstavo izdelkov, ki jih te osebe ustvarjajo, posebej tiste, ki so doma in niso vključene v nobeno obliko organiziranega varstva. Na dan odprtih vrat bomo imeli tudi delavnice, ker bo naše osebe ustvarjale. Bodo pa postreženi vsi obiskovalci tudi z dobrotami, ki smo jih pripravili.